kjerkoli in kadarkoli. Imam priložnost pojasniti svoje stališče glede širitve Evropske unije na Zahodni Balkan, poudarim sledeče. Prvič, odločno podpiram širitev Evropske unije na države Zahodnega Balkana. Drugič, širitev Evropske unije za državami Zahodnega Balkana je geopolitično vprašanje prve kategorije. Tretjič, zagovarjam tezo, da bi bilo spričo vseh okoliščin najbolje, če bi se Evropska unija odločila, da v razumno kratkem času vključi v Evropsko unijo vse države Zahodnega Balkana in da temu prilagodi svojo strategijo širitve. Ob tem redno pozivam voditelje držav Zahodnega Balkana k hitrejšemu sprejemanju reform in izvajanju korakov na tej poti. Četrtič. Širitev Evropske unije na države Zahodnega Balkana postaja vse bolj tudi vprašanje časa in ne samo politične volje. Počasnost širitve namreč ohlaja zaupanje v evropsko perspektivo v teh državah, kar ima za posledico vzpon nacionalizmov in vse bolj angažiran vpliv tretjih držav. Petič. Hitrejša širitev Evropske unije na Zahodni Balkan bi tudi zmanjšala pomen naivnih in nevarnih zamisli o spreminjanju meja, ki se zaradi zapletenosti razmer, po mojem mnenju, ne morejo zgoditi po mirni poti. Zato vse te zamisli o spremembi meja zavračam. In slednjič, šestič. Hitrejši proces vključevanja vseh držav Zahodnega Balkana v Evropsko unijo bi pomembno okrepil načelo ozemeljske celovitosti držav, reševanja njihovih dvostranskih vprašanj ter bistveno okrepil stabilnost in varnost regije in cele Evrope. Spoštovane gospe in gospodje, ohranitvi ozemeljske celovitosti držav Zahodnega Balkana, reševanju njihovih dvostranskih vprašanj, spravi znotraj držav in med njimi, krepitvi miru in stabilnosti ter zlasti euroatlantski perspektivi tega dela Evrope, posvečam svojo veliko pozornost že več kot 10 let. Kot predsednik vlade in predsednik republike. Zato sem pred 11 leti dal pobudo za ustanovitev procesa, ki danes nosi ime Brdo Brijuni, katerega ves čas sem tudi sovoditelj. To je najpomembnejša politična regionalna pobuda, ki združuje voditelje, šefe teh držav in iz te pobude je zrasel tudi berlinski proces. V pripravah na letošnjo konferenco procesa Brdo Brijuni sem nedavno obiskal tudi Sarajevo in se srečal z vsemi tremi člani predsedstva Bosne in Hercegovine. Sem prijatelj te države, Bosne in Hercegovine, njene ozemeljske celovitosti in njene euroatlantske perspektive. Sem eden redkih voditeljev držav, ki tako jasno poudarja za njihovo prihodnost pomen sprave. Pomen sprave. Že to prizadevanje, ki je najbolj izstopalo v mojem govoru ob 20. obletnici Srebrenice, zelo jasno kaže mojo čvrsto privrženost Bosni in Hercegovini. Kot predsednik republike sem Bosno in Hercegovino obiskal 7-krat. V času mojega zadnjega obiska, ne prej in ne pozneje, nisem bil seznanjen z nobenim non-paperjem. Zamisli o dokončnem razpadu Jugoslavije in spremembi obstoječih meja odločno nasprotujem.
ker ne verjamem, da je to mogoče doseči po mirni poti. Tudi o tem sem večkrat v zadnjem času javno spregovoril. Nazadnje in najbolj odmevno v nagovoru parlamentu, sobranju Republike Severne Makedonije in zbranemu diplomatskemu zboru 25. septembra lani v Skopju. Prosim za vašo pozornost, ko bom navedel moje besede v sobranju. Citiram. Ob tem bi rad poudaril svojo oceno, ki je pomembna, če je točna. Če ne bo širitve Evropske unije, ali pa bo širitev močno zamujala, se bo v tej regiji počasi prijela teza, da razpad bivše Jugoslavije pravzaprav še ni končan in da je potrebno namesto obstoječih meja uveljaviti etnične meje. Iz zgodovinskih izkušenj vemo, sem nadaljeval, da je zelo malo možnosti, da bi tak proces potekal po mirni poti brez konfliktov, ki bi lahko zamajali tudi varnost in stabilnost širše v jugovzhodni Evropi. Zato sem večkrat dejal, da je širitev Evropske unije na Zahodni Balkan ekskluzivno politično vprašanje, ki terja tudi od Evropske unije neko še bolj premišljeno strategijo, konec navedka.